Danes smo imeli naše tradicionalno srečanje z proizvajalci električne energije iz obnovljivih virov. GEN-I je bil prvi, ki je povezal te proizvajalce. Povezali smo jih ravno zaradi tega, ker se zavedamo pomembnosti obnovljivih virov za našo prihodnost, ker tudi verjamemo, da je podnebna kriza v bistvu največja grožnja človeške civilizacije. Zaradi tega verjamemo, da je treba vse napore vložiti v to, da povečamo tako delež obnovljivih virov, kot tudi delež nizkoogljične ali brezogljične energije in vse napore vlagamo v to, da to ne poskušamo narediti sami, ampak da v to vključimo čim širšo družbo. Zato nam je to pomembno, da počnemo to v partnerstvu z vsemi tistimi, ki verjamejo v to, da je treba iz energetike fosilna goriva enkrat za vedno odsloviti. Današnje srečanje je potekalo v zanimivih debatah. Prvi del je bil predvsem naravnan v smer okoljske zakonodaje. Nažalost imamo okoljsko zakonodajo, ki je še zelo, zelo rigidna in ki namesto, da bi obnovljive vire energije podpirala, jih prej zavira, tako da je bila debata kar vroča na to temo z predstavniki ministrstva. Verjamem in upam, da se bodo te stvari začele premikati na boljše, tudi za bodoče, ker je to samo v korist dobesedno vseh prebivalcev Slovenije, pa tudi planeta. To drugi del debate je bil posmerjen bolj v tehnologije prihodnosti. GEN-I se je v zadnjih 2-3 letih izrazito preobrazil. Če smo bili v preteklosti samo dobavitelj energije, smo zdaj postali tehnološko podjetje, veliko vlagamo v tehnološki razvoj brezogljičnih tehnologij. No in danes smo predstavili en pilotni projekt tukaj v bližini, na Obrežju, kamor vas tudi vabim, če je kdo zainteresiran na ogled. Prvega konkretne implementacije koncepta trajnostni energetski krog. To je v bistvu inštalacija, konkretno rezano manjše podjetje, eno manjšo proizvodnjo, ki lahko z uporabo sončne energije, zalogovnikov energije, električnih avtomobilov in pametnega krmiljenja praktično za večino svojih potreb poskrbi sama. Za preostale si pomaga za energijo iz omrežja, ki je seveda brezoglična, ampak vpliv na omrežje je pa že predtem minimiziran. Ta zadeva je izjemno pomembna, zakaj? Ker s tem demonstriramo, da so strahovi operatorjev omrežja, da bo z večjim deležem obnovljivih virov omrežje ogroženo, v resnici najmanj zelo pretirani, najverjetneje pa celo nepotrebni. Dejansko se da z uporabo novih digitalnih tehnologij, jaz jih imenujem zelene, ker v resnici zmanjšujejo uporabo energije, izrazito prispevati k temu cilju in to je, da vključimo čim več obnovljivih virov na sami lokaciji, kjer energijo uporabljamo. Kot rečem, danes je bil tak prvi primer, verjamem, da smo naleteli na zelo pripravljeno publiko, ker vsi oni že imajo vire, zdaj pa poskušamo te njihove vire na čim bolj pameten način vključevati v zadovoljevanje potreb po energiji. Kakšno je sofinanciranje takih projektov, če obstaja sofinanciranje, iz katerih virov za gospodarstvo, recimo pa potem še za fizične osebe? Torej, v zadnjem času se je en del javnih sredstev sprostil, tudi za te namene. Pri fizičnih osebah je ekosklad tisti, ki to podeljuje in je stvar že kar utečena. Ne velja se za zalohovnike, velja pa za vse ostalo. Pri poslovnih subjektih, pri velikih poslovnih subjektih so viri bolj omejeni, so pa na razpolago določena kohezijska sredstva, ki je tudi približno do 20% investicij, kjer se da pridobiti nepovratna sredstva. Neprimerno lažje pa je dobiti povratna sredstva, beri poceni kredite za tiste, ki bi se za to odločili. Tudi tukaj so tako ekosklad na eni strani, kot SID banka na drugi, ki ima zeleno obveznico, že prepoznali trende prihodnosti in so se pač na nek način že ponudili roko vsem tistim investitorjem, ki želijo investirati v zelene tehnologije. Še mogoče samo cirka, koliko je malih proizvajalcev zelene električne energije v Sloveniji? Jaz mislim, da jih je v tem trenutku, ko je individualna sama oskrba zelo v razmahu, da se številka že bliža 5000, seveda jih ni bila 5000 tukaj, tako da zadnje to število zelo raste, zelo hitro. Mislim, da bo samo v letošnjem letu inštaliranih 3000 ali nekaj takega sončnih elektrarn, tako da čez leto dni, ko se bomo videli, bomo rekel, da je številka že 10 verjetno. Število ljudi, ki je tako ali drugače povezanih z lastno proizvodnjo iz obnovljivih virov, izrazito in zelo hitro raste.